Če nadaljujemo zgodbo o lunarnih položajih znotraj horoskopa, oziroma natančneje znotraj astroloških hiš, zgodbo, ki smo jo začeli v prejšnji oddaji, potem je o peti hiši, tisti, ki smo jo že predtem označili kot hišo lepših, boljših, pozitivnih stvari, tu je treba reči, da predvsem gre za ali ustvarjalni princip, ali pa otroke, ali pa identifikacijo, torej z materinstvom. Tukaj je dosti velika razlika med moški pa ženskim horoskopom, čeprav so te meje včasih nekoliko zamešane. Ampak v osnovi, v ženskih horoskopih, če že ne govorimo o neki osebi, ki je izrazito, recimo, ne vem, trenerka, naprimer nekega športnega tima, ali nekdo, ki mora imeti veliko izdelkov od sebe, nekaj napraviti, večinoma kljub vsemu, ne, lahko rečemo, da je ženska mati. In v takem primeru, seveda je to materinstvo potem neke vrste tisti čustveni prestan, o katerem sem govoril že zadnjič. Kar pomeni, če moji otroci so, če so tukaj nekje približno pridni, recimo in če z mojimi otroki vse v redu, da se ne poškodujejo, da recimo imajo po možnosti celo dobre ocene, drugače pa, da so predvsem zdravi, potem je vse v redu. Se pravi, otroci so seveda tukaj ne samo zelo pomembni, ampak tukaj lahko pride do mečkeno nezaželene nadgradne, da so prepomembni. To pa pomeni, da so recimo toliko močni, da kar si zaželijo in kar nekje poskušajo uveljaviti pri takšni osebi, pri takšni mami, tudi tu in tam pri kakšnem očetu, lahko tudi napravijo. To se pravi, čustveni pristan, ki se potem nekako obrne proti tej osebi, kaj te zdaj vprašanje, seveda, kakšen je takšen otrok, oziroma kaj bo iz njega, recimo nastalo, kasneje zraslo, ker taka mama mu nedvomno ne zna postaviti meja, kaj ti otroki preveč pomeni. Seveda, če imamo še recimo primere neke osebe moškega ali ženskega, ki recimo se razveže, ker ta recimo zakon ni bil vzdržen, ker ni šlo, je potem to oseba, ki bo recimo za te otroke naredila dobesedno vse, in v takem primeru imamo razne takšne zgodbe, kaj so ljudi, ki ne pustijo otroka drugemu partnerju, ko se enkrat stvar razdrla in tako naprej. Ker je preprosto ta povezava enostavno premočna. Sicer pa bomo rekli, da je to tudi kreativnost in seveda konec koncev peta hiša je tudi hiša ljubezni. To so ljudje, ki recimo ljubijo ljubezen, ljudje, ki so radi zaljubljeni, ljudje, ki so zelo dojemljivi za to, da jim nekdo kaže neko, recimo, pozornost ali toplino ali ljubezen, ljudje, ki si hitro naslikajo, da je nek odnos že recimo ljubezen, v resnici je nekdo do njega pozoren ali mu poskuša pomagati ali ga preprosto posluša, razume, ne? In recimo taka oseba pa že, aha, ta pa že recimo me ljubi, ne? In še, Luna je spremenljiva. Vkolikor v tej astrološki hiši nimamo kakšnih elementov, ki bi dali neke vrste stalnost ali pa zanesljivost, recimo tako zvani glavni oziroma kardinalni element ali fiksni element, ne, se lahko zgodi, da nas ta ljubezen, recimo če že, kakorkoli je lepa, ali da nas recimo zelo hitro mine, ali da gre skozi določene faze, skozi gor in dol, to se pravi, enkrat smo čisto notri, enkrat nas pa napol popusti, ali pa celo recimo, da se dogaja, da je tukaj več oseb upletenih. Spet na drugačen način kot pri Merkurju, ki govori o večkratnosti, ki lahko reče, da imamo več želez v ognju, Luna k temu sama po sebi ni nagnjena, ampak ker je zelo dojemljiva za neko dvorjenje, recimo se lahko zgodi, da se pojavi še nekdo drug in potem so dileme. Torej, v peti hiši, če je Luna, tam je zelo dobro imeti kaj zelo, zelo fiksnega. Ne? No in seveda, tu je recimo peta hiša tudi hiša športa, to se pravi danes, ko recimo marsikdo, ne vem, skrbi za svoje telesno počutje,
Torej, oseba z luno v peti hiši ne bo pomišljala kaj dosti, ampak bo šla teč, bo šla telovadit. To je preprosto, to je recimo tisti princip, ki reče, da je nekdo s tekom zasvojen. Ne? Ne? Tek mu preprosto toliko pomeni, da se ob njemu dobro počuti in to je kot bi, ne vem, nekaj spil ali pa nekaj lepega slišal, videl neko rožico, karkoli in človek teče, cele dneve lahko recimo. Ne? Šesta hiša, naslednja, je nekoliko komplicirana, kajti povezujemo je z znamenjem device, ki je šesto znamenje, tudi device zelo komplicirano znamenje, se pravi, tukaj imamo najrazličnejše možnosti. Od tega recimo, da morda manj pogosto, ampak recimo ljubezen do domačih živali, nekdo recimo, ki je zelo, zelo močna navezava na to, tudi sicer bomo rekli živali, so na splošno, če že kdo dela horoskop recimo nekega hišnega ljubljenca, je v tej veji, pod veji astrologije znano, da praktično ne gledamo sonca, ampak luno, ker žival instinktivno reagira, ne, recimo skozi pamet, skozi odločitve. Ne? In tukaj znajo biti navezave včasih zelo, zelo močne. In vendar seveda je takšnih primerov procentualno manj, zato bomo rekli, kaj šesta hiša pravzaprav tej luni prinese oziroma obratno. Če smo pri šesti hiši v prejšnjih oddajah, ko smo se pogovarjali o soncu, govorili, da je tukaj lahko med drugim tudi zdravje, potem je v primeru lune ta stvar samo še dosti bolj izrazita. To je dobesedno čutenje svojega organizma, kaj je pa kaj ni. In pa seveda tudi veliko razmišljanje o tem, celo veliko preveč razmišljanja, tako da je tukaj zelo možen psihosomatski princip, kar pomeni, da si človek kakšno stvar tudi na nek način sam generira. Še posebej v primeru, če je tukaj povezan recimo kakšen drug element, ki temu doprinaša naprimer Merkur ali Neptun recimo, ali pa katerikoli planet, ki je povezan s šesto ali osmo ali dvanajsto hišo, da ne rečemo, da je morda tudi luna, ki je postavljena tukaj, vladarka šeste ali osme ali dvanajste hiše, to je pa že človek, ki praktično živi v zdravju, za zdravje, vse se odvija z njegovim zdravjem. In zdaj sem potem vprašanje, ali to samo pomeni, da je to veliko skrbi, ali to pomeni, da je to recimo, da si sam generira nekaj, ali je dejansko, ker že ves čas samo bolan. To se pravi, odvisno zdaj seveda od posameznikovega horoskopa. Kar se tiče lune v smislu šeste hiše, ki jo gledamo skozi delo, je to človek, ki je delavec, človek, ki je recimo torej, rad dela, rad ima odnose s sodelavci. To je človek, ki je podrejen, človek, ki pomaga, človek, ki pospravlja, človek, ki recimo razume sodelavca, človek, ki podpira sistem. Ni pa človek, ki bi bil vodja, vodja česarkoli. Torej, tak človek ne more voditi, ne zna voditi, on izpolnjuje naloge. To mu na nek način pomeni nekako potrditev recimo, celo morda uživa v tej vlogi, je pa vprašanje preostanka horoskopa, ali zna to na nek način izkoristiti, oziroma ali od tega kaj ima ali ne. Kaj bi to pomenilo? Ali pa ostane večno v neke vrste podrejeni, neke vrste služabnik, neke vrste nekdo torej, ki izpolnjuje naloge, sam pa recimo nikakor ne pride do uspeha. To je seveda vprašanje zdaj, ne samo te lune, ampak še tudi širše. Če imamo še pri šesti hiši je treba nujno omeniti še eno zadevo, skozi prakso je opaženo, da ljudje s luno v šesti hiši imajo močno navezavo na mamo, ki pa ni najboljša. Devica je hladno znamenje, ne toplo. In če je ta luna povezana s nekimi zdravstvenimi pokazatelji, je to zelo možno, da pride do določenih psihosomatskih z mamo povezanih principov, kot naprimer astma ali razne alergije in tako naprej. To je kar se zdravja in mame, ta povezava je še nujno omeniti, ker je to razmeroma pogosto. Sedma hiša je tista, ki smo jo že nekde rekli, nasprotna jazu, to se pravi nekdo drugi. Če povemo poenostavljeno, če sem poročena, če me moj mož upošteva, če me prizna, če me ima rad in tako naprej, potem sem. V navezavi z drugimi taka oseba deluje neprimerno bolje kot sama.
Tukaj seveda spet imamo probleme, če imamo recimo neko osebo, ki je naprimer ali oven, ki je striktno samo sam, jaz in nihče drugi, ali eventualno vodnar, pa znuno v sedmi hiši, spet prije do dost velikih problemov znotraj osebe same. Kajti istočasno močen ego princip, ali pa če je bila recimo prva hiša zelo, zelo močna, prva, ki pomeni v kakršnem koli primeru močen jaz, in potem luna v sedmi hiši, že imamo v bistvu konflikt znotraj sebe. Kaj je zdaj tisto, kaj mi najbolj potegne? In vendar v čustvenem smislu to, da sem jaz nekako miren, umirjen, je, da imam sedmo hišo nekako urejeno, kar pomeni partnerstvo, zakon in tako naprej. Pri sedmi hiši je, seveda govorimo tudi o zelo dobrem in čustveno pogojenem na nek način ali pa podprtem razumevanja drugih. Torej razumevanje želja drugih ali pa mišljenja drugih. To je človek, ki se na drugega zelo hitro naveže, recimo v smislu valovne dolžine. To so ljudje, ki so recimo potencialno zelo dobri ali recimo diplomati ali pa nek način posredniki ali pa mogoče medijatori. To je zelo dober potencial, ki seveda mora biti podprt še s čem drugim, da človek od tega konc koncev nekaj tudi zasluži, ima neke rezultate. In še ena stvar, ki je z Luno v sedmi hiši izjemno pomembna. Luna je princip mame, matere. Torej na nek način tudi pokazatelj matere oziroma njene kvalitete. In tako bi lahko skozi hiše, prvo, drugo, skozi do 12. nekako gledala, aha, mama je takšna, vendar to močno presega okvire. To je že pravzaprav tematika, ki zahteva mogoče eno posebno obravnavo. In vendar, kadar je Luna v sedmi hiši, se zelo, zelo pogosto pojavi princip mama je moj sopotnik. To pomeni, da pri taki osebi je mama vedno tu nekje, zelo pogosto v istem gospodinstvu, pa tudi če ni v istem gospodinstvu, če je 200 metrov stran ali pa 200 km stran, je ta mama stalno prisotna. Torej, če nič drugega kot to, kako bi pa to mama naredila, ali pa če recimo, kaj pa je mama rekla, kako si pa mama želi. To se pravi, stalno nekakšna podzavestna navezava, kar pa seveda zna biti zelo, zelo moteče. Zakaj pa? Sedma hiša je vendar hiša zakona. Kar pomeni, da se mora neka ženska poročiti ne samo svojim možem, ampak tudi z njegovo mamo. In v nasprotnem primeru seveda tudi. Moški se ne poroči samo z ženo, ampak tudi z njeno mamo. Kako to praktično deluje? Ljudje pri pogovorih povejo veliko stvari. Naprimer, joj, kako dobre palačinke si spekla, recimo, ne? Ampak mama moja, veš, kakšna je pa ona pekla, ne? Recimo, ne? To je človek, ki ima luno v sedmi hiši. Moja mama vedno nekje tukaj zraven, ker mama je ta njegov čustveni pristan. In seveda še nadgradnja tega, pri teh ljudeh je zelo, zelo velik problem, ko mame enkrat ni več. Kajti tudi, če je odnos s to mamo dober ali slab, mama je. In ko enkrat ni več, nikoli več ne bo tega pristala. In takrat se običajno, to je z astrologove prakse sledi, se dosti velika rušenja se dogajajo. To je zelo zanimivo. Tako da, tukaj bi se dalo še kaj reči naprej, ampak kot rečeno, to je ena čist posebna tematika. Astrološko gledano je to zelo pomembno. Ko najdemo luno v sedmi hiši, takoj lahko rečemo, aha, mama je tukaj nekaj zraven. Samo da vidimo zdaj, kakšna je to mama. Ker lahko je čisto pozitivno biti, je krasno, še vedno prisotno. Če pa negativno, smo pa že kar pri velikih težavah. Še večje težave imamo, če luna v osmi hiši, kaj ti so specifične. Tudi osma hiša je težavna, rekli smo škorpionova hiša. Imeti čustveni pristan v recimo kaj svem tretji hiši, da stalno govoriš ali v šesti, recimo da stalno nekomu pomagaš ali v sedmi, da se z nekom dopolnjuješ in nekako sobivaš z njim, je čisto v redu. Osma hiša je hiša krize. Kriza pa pomeni konflikt. In če imamo nekoga, ki recimo se v konfliktih počuti zelo dobro, ker pomeni bitka, zanga, življenje, torej wow, samo da se nekaj dogaja, samo da se nekaj špičimo, kregamo, to je luna v osmi hiši. Kar seveda zanga je na nek način to čustveno praznenje in zelo, zelo vredo, vprašanje pa tiste druge strani. Ne? Tista druga stran pa recimo to jemlje kot problematično. Tudi sicer luna, kot smo rekli, princip mame, je dosti analogno zgodbi iz druge oddaje, ker smo imeli sonce v osmi hiši, kot princip očeta. To se pravi kompliciran odnos, ki pravi z očetom da, se ne da, brez njega pa tudi ne. Tukaj pa seveda vprašanje mame.
ki pa zna biti recimo morda celo nekoliko bolj problematično, kot če imamo sonce v osmi hiši. Se pravi na nek način kriza. Zdaj, če se ta kriza lahko projicira naprimer na finance, to se pravi na obračanje denarja, na investicije, na posojila, na vse te razne zadeve, potem je to razmeroma zelo, zelo dobra rešitev. Celo taki ljudje so običajno zelo dobri v kopičenju ali obračanju denarja. Tako da takšna opcija je zelo v redu, recimo. Ne? Drugače pa to pomeni, tako kot rečeno pri Soncu v osmi, vsaj eno močno rušenje nekih principov oziroma katarzo. Lahko bi rekli, da je to človek, ki bo življenje začel v neki veri, v nekem principu, v nekem načinu in bo po nekem čiščenju celega tega, po neki močni krizi, ki bo preživel pravzaprav iz življenja izšel čisto kot drugačen človek. Zapravo sprememba tudi karakterja, sprememba značaja. Deveta hiša je hiša daljnih stvari, svobode, širjenja, se pravi sreče, ekspanzije. To se pravi ljudje z luno v deveti hiši ali študirajo, ali potujejo, torej v mislih, sanjarijo recimo, kaj sve v Novi Zelandiji, Tongi ali čemorkoli že, ali pa tudi seveda fizično, če lahko. To so dolga potovanja, to je recimo velika želja ali težnja po biti študiran, torej imeti fakulteto, ne samo neko šolo, to se pravi po znanju. To je človek, ki se celo življenje uči, celo življenje se izpopolnjuje. Če je to istočasno tudi princip mame, bomo rekli, ja, ampak ta mama je daleč. Če je v isti hiši, potem je ta mama tujka. Nisva si midva skupaj. Lahko pa je seveda, da je mama nekje v tujini, ali se pa jaz v tujini, pa je pač mama meni v tujini. Se pravi, na nek način z mamo ni najboljši stik, če je luna v deveti hiši. Ne rečemo, da je stik napačen, da je to kreganje, ampak ni fizični stik, ni najboljši. Se pravi, je neke vrste je distanca, ki je lahko seveda tudi čustvena distanca. Ne? Deveta hiša je seveda tudi hiša religije, in kadar je tukaj še kakšen Neptun umešan, recimo, ki je pa tudi povezan, naprimer, saj v našem kulturnem območju s krščanstvom, je to lahko zelo močno čutenje religije ali pa življenje v recimo religioznih okvirih. Če je ta stvar mogoče skregana s kakšnimi urani, Mars in tako naprej, lahko to celo religiozni fanatik. Naprimer, v najslabšem primeru. Ne? Deseta hiša je kot že rečeno pri Soncu, hiša uspeha, hiša službe, hiša statusa, hiša slave, potrjevanja recimo življenjske poti. Imeti luno v deseti hiši pomeni morda še najenostavneje, če je v moji službi vse v redu, potem je vse v redu. To so ljudje, ki so bistveno odvisni od tega, da njihov poslovni model, njihov poslovni svet funkcionira dobro. In potem je seveda. So ljudje, ki se znajo tudi ukloniti, ki se znajo tudi prikupiti, tudi šefi jih običajno zelo, zelo dobro upoštevajo, ker so ljudje, ki so dovolj prilagodljivi, da so koristni za svojo ekipo, karkoli že ta ekipa pomeni. In do to je cela stvar v redu, seveda, dokler cela stvar teče. V današnjih časih, naprimer, ko pa se odpuščanja ne delajo na osebni ravni, ampak recimo 30% ali pač firma v stečaj, so tukaj seveda strašanske travme, ker ta človek ne more čustveno dojeti, da se to ni zgodilo njemu zaradi njega, ali da se je zgodilo preprosto zaradi nekih višjih stvari, ker so pač neko firmo peljali, pač kamor je treba peljati. In to so zelo, zelo hude stvari, ki zahtevajo potem recimo celo kakšne zdravniške intervencije in tako naprej. Ne? In tukaj je seveda princip mame v deseti hiši, spet kakšno je njeno mnenje, tako mora biti. To je človek, ki mami nikoli ne bo skrival laso na glavi, tudi se ne bo odprl, ampak je mama, dokler tak človek živi, je mama tista, ki je pravzaprav njeno mnenje bistveno, pa ne gre zraven še za ženo, za otroke, za sosede, za kakršnokoli mnenje, argumente, logiko, ampak če je ona tako rekla, tako tudi bo. In hvala Bogu, če reče ta ista mama dobre stvari, ker potem se človek giblje v pravi smeri, ne glede na to, gre za moški ali ženski princip. Ne? Če luno pogledamo v 11. predzadnji hiši, potem bomo rekli, da je to nekdo, ki preprosto želi biti drugačen.
ti mu ne smeš reči, da je takšen kot vsi ostali, ker to on tega ne mara. To se pravi človek, ki jemlje življenje ljudi, okoliščine, dogodke, besede, ki jih jemlje drugače, ki išče nove, recimo, ali izzive ali pa nove variante. Človek je recimo zelo družaben, človek, ki mu istočasno tudi pomeni, naprimer, prostovoljno delo ali pa recimo neke organizacije, ki skrbijo za dobrobit drugih. In pa seveda med vsem tem najpomembnejši človek, ki veliko razmišlja o bodočnosti. Njemu je prihodnost zelo zanimiva, torej ni tisto, kar imam, ampak tisto, kar bi lahko imel in tisto, kar si prizadevam, da bi imel in kar bi bilo zelo lepo, če bi lahko imel. To se pravi, imeti luno v 11. hiši je neka krasna stvar za nekoga, ki je naprimer ki je aktiven, ki je recimo ustvarjalen, ker to pomeni, da si zamisli določene recimo temu srčne želje, določene vizije in se potem počasi trudi, da bi do teh vizij prišel, da bi si jih izpolnil. In si je vedno sposoben zmisliti še nove vizije. To se pravi, človek je pravzaprav si njegova pot, tudi konc koncev intelektualna, to je intelektualna hiša, se s temi izzivi, ta pot se nikoli ne neha. Večji problem je pa pri tistih, ki so pasivni in ki jih je že itak treba spodbujati, da bi napravili karkoli. Kajti? V tem primeru so seveda vizije zelo pomembne, pa srčne želje tudi, ampak človek ne more naprej. Kar pa lahko prinese dosti komplicirano situacijo, da se človek zadovolji s tem, da recimo sanja, kako bi lahko bilo in si predstavlja, kaj vse mu napravil, ampak potem ga neka okoliščina ustavi ali neka oseba ali neki dogodek ali neka beseda naprimer, ne? In potem reče, dobro, se itak nisem mogel. Kar pa pomeni, da se zadovoljuje s tem, da živi v nekih dveh svetovih in ne napravi nič. Tako da, to je recimo pa tak en slabši primer, kaj se s to 11. hišo lahko dogaja. Ne? In seveda tudi, če govorimo tako kot že nekajkrat, torej, da je to tudi Luna nekako mama, bom rekli, to je mama, ki je v bistvu na nek način prijateljica, ki ni neke vrste starš, kot naprimer, kaj se matriarhat, nekdo, ki samo ukazuje, naprimer, ki odreja, kdo bo, kaj bo, ampak nekdo, ki je malo drugačen, recimo mama, na katero si mogoče celo lahko ponosen, pa rečeš, moja mama pa ni čist tako kot vse ostale, moja mama je pa, ne vem, frik, ne vem, karkoli, stalno ima neke ideje, lahko je ta mama tudi učiteljica, recimo. Torej, vsekakor skozi čas, skozi življenje se to potem izkaže, da ta odnos z mamo je na nek način že na enakem nivoju. Torej, ne več mama hči ali mama sin. In seveda še 12. hišo, ki jo je tudi treba mogoče mečkano posebej pogledati ali pa podrobno, tako kot 6., kjer smo same začetku rekli, da je komplicirana, je 12. tudi. 6. in 12. sta si itak si ležita nasproti. To se pravi, gre za zapletena občutenja, zapletene odnose, kajti 12. hiša je hiša skrivanja. 12. hiša je hiša skritih zadev, skritih namenov, bivanja v skritih prostorih, se pravi zapiranja na nek način vase. 12. hiša je izjemno subtilna, še neprimerno bolj kot prva, s katero smo začeli to zgodbo v prejšnji oddaji v lunarnih pozicijah. In sicer gre za recimo telepatsko razumevanje. To se pravi, gre za to, da preprosto dojameš, čeprav tukaj ni nič s pametjo povezano, to ni umsko, to je na nekem energetskem nivoju. To se pravi, tukaj zraven pride vsa samaritanstva, vse požrtvovanje. Tukaj recimo, če smo rekli, da 6. hiša, ki leži nasproti, da človek s 6. hišo rad pomaga, to je pomoč, to se pravi, jaz nekaj naredim, da je nekomu bolje. V 12. hiši je to še dosti globlje, še dosti drugačno, sicer to je požrtvovalnost. To se pravi, če 6. hiša nekako diši po preračunljivi devici, pa pravi, jaz pomagam, ampak ne grem čez meje, potem je 12. hiša, hiša ribe, kar pa pomeni, da meje ni. Kar pomeni, da se jaz 100% dajem za nekoga in pravzaprav tudi nič ne razmišljam, kaj bom od tega imel. Kar je seveda spet na nek način zelo dobro, imamo razne matere Tereze, čisti princip recimo 12. hiše mati Tereza. Ne? To se pravi, razdajam se za druge ali imamo tega kaj ali ne.
Do tu je cela stvar seveda čisto v redu, vprašanje je preostanka horoskopa, kaj človek od tega potem nekako ima. Ali to nekdo, recimo, ali se lahko izbori za svojo pozicijo, recimo, ali ima od tega neke vrste zaslužek, denar, ugled, uspeh, karkoli, ali ostane tam v tisti 12. hiši. Težava je namreč v tem, da njemu 12. hiša z vsem, kar to pomeni, pravzaprav ustreza, kaj ti to je čustveni pristan. V 12. hiši imamo pa ene par zelo, zelo neprijetnih čustvenih pristanov, recimo depresijo. Ta je slab. Recimo spanje, ta je boljši. Ljudje z ljudi v 12. hiši bi morali veliko spati, več kot drugi. Kaj ti to je na nek način regeneracija ali čustvene regeneracije. Depresija je že dosti slabša. Kaj ti 12. hiša je princip ribe, ki pa pravi, ja, kaj pa jaz moram, če reč ne moram. Ali pa bogi jaz, zakaj se meni to dogaja. Recimo temu po domače Kalimero efekt. Potem pa si zamislimo, na primer, za nekoliko provokacije politika, ne, ki stalno trdi, kaj vse se mu dogaja, kaj mu drugi hočejo, pa hoče na ta, na on tretji način, ne? Imamo takšnega. Ne? No in tukaj smo potem v težavah. Zakaj? Zato, ker ne teži k nadgradnji. Ker ne teži k temu, da bi pripezo iz 12. luknje dost. Ampak cel svoj politični kredo bazira na 12. luknji, ker mu je zelo hudo, ker mu je nekdo nekaj naredil. Tukaj ni nadgradnje. In tukaj je potem ta stvar težava. Ne? Se pravi, človek se nekako zadržuje, seveda je 12. hiša tudi ena od zdravstvenih hiš in sicer ne kot bolezni, kot take, ali pa 8. hiša, ki jo imamo recimo kot krize, krvave, operacije, recimo rob smrti in te stvari, ampak je 12. hiša tista, ki pomeni ležanje v zaprti inštituciji. Kar se vedno pomeni, da so to bolnice, umobolnice, razni sanatoriji na primer. Vse take stvari. Tudi konc koncev, ne vem, samo stan v Tibetu, ne? Kjer se nekdo prilično dobro počuti. Inštitucija je tudi raziskovalni inštitut. In to je tisto, kar smo omenili že pri soncu. Človek pač tam dela, vsi ga pozabijo, noben ne ve zanga, pa on uživa v tem. Ne? Tako da 12. hiša sama po sebi seveda ni samo slaba, vendar pa pretežno je več možnosti, da z luno v 12. hiši se nimamo najbolje. Luna v znamenju nam kaže, na kak način se odzivamo. Ne? In v tem pogledu je Luna v znamenju leva, nam nakazuje, lahko ugotovimo, da je tukaj notri velika potreba po temu, da se človek pokaže, da je nekaj vreden. Ne? In ta potreba v človeku ga lahko sili v najrazličnejše dejanja, da bi se izpostavil, pokazal. Če gre za dobro aspektirano luno, je lahko človek zelo veliko dušen, nekdo, ki vodi dom, tisti, ki vodi dom in poskrbi za vse stvari. Če so pa težji aspekti, pa mogoče izsiljuje pozornost na neprijetne načine. Ne? Ko vidimo v karti Luno v levo, lahko si predstavljamo, da je to mati, ki ve, kaj hoče, ki je močna, ki je jasna, ki je odločna, lahko tudi s tem nekoliko naporno za otroka, v tem smislu, da ona odloča, kaj bo z njimi v celoti, da je premalo te svobodne volje. Pogosto so tudi, nam kaže, že otroštvo in nam kaže, da v otroštvu so ti otroci ponovali zelo prisrčni, zelo prikupni, z velikim nasmehom, s posebnim, s posebnim žarom in so zelo pogosto zelo razvajeni otroci, v otroštvu razvajeni ljudje, ki imajo luno v levo, ker so bili v središču pozornosti, a ne, kot sonce. Vročekrvnost, ampak vseeno, ker je to fiksen element, vseeno kljub vsej tej vročekrvnosti, če si vzame dovolj časa, da poglobi stvari, lahko tudi več miru in več zrelosti, a ne? Je lahko, tako je, da pa ko pa je ranjen ponos, no, tukaj ta ponos, beseda ponos, tako zelo na osebni ravni, na zasebni ravni, zelo lahko problematičen in če ima občutek, da je ta ponos ranjen, je pa lahko tudi so močni odzivi, a ne? Močnejši
Autoritarniši. Ok, gremo naprej. Luna v znamenju device. Kaže nam ljudi, ki so ponovadi tako iskreno prijazni, skrbni, čustveni, v čustvenem pogledu so lahko preveč zahtevni do sebe. A ne? Tudi, če si predstavljamo mamo z luno device, to mati, ki uredi otroka in poskrbi zanj za vse njegove potrebe, tako kot je treba, vendar imamo tukaj nek pritisk, ki je lahko povezan ali s čistočo, ali z redom, ali na neke malenkosti se mogoče pretirano pritisne. Neka popolnost, bolezen device je popolnost, in luna je topla in mehka in ko pride v stik z devico, ki zahteva popolnost, imajo potem lahko ljudje občutek, da ne smejo izraziti vseh svojih čustev, ampak samo tista, ki so pozitivna in ki so pravilna in tako naprej. In je to lahko nek pritisk znotraj, ker čustva so le nekaj, kar mora teči in se mora na nek način izraziti. Pač se naučimo izražati tako, da ne škodimo drugim, ampak ne moramo pa kar potlačiti. Tukaj z luno v devici je nevarnost tlačenja čustev. Še vedno otroštvo, se pravim, je urejenost, imamo, kar rabimo in tudi mati kot vloga matere bo skrbna, bo pridna, tudi sočutje, skrb za druge, kakšne medicinske poklici je tukaj izrazito. Ne? Tako pogledamo vseeno tudi te manj lepe stvari, človek je prijeten za druge s svojimi čustvimi odzivi, ker je prijazen, vendar je mogoče s tem, ker je prijeten do drugih, včasih malo zoberen do sebe, ker potlači vse tisto, kar ne paše, kar se mu ne zdi primerno v njem. Luna v tehnici daja prijetne ljudi, ki jim je veliko mar, ki hrepenijo po tem, da bi drugim prinesli veselje, ki jim je mar za druge. In tudi kot otrok je to prikupen otrok, ki ga imajo ljudje radi, ki je prisrčen, prijeten. Mogoče že v otroštvu kaže nek občutek za lepoto, za ustvarjalnost in tako naprej. Lahko poje lepoto, tako mi je to čisto prišlo vmes. In tudi človek se zna vest, ne bo kar napadu ali pa kaj tašenga čustveno. Je pa problem zopet v tem, da je prevelika potreba ustreči čustveno drugim in da se preveč se človek ukvarja s tem, kaj drugi rabijo in tudi kaj drugi, kako jih drugi doživljajo. No? In s tem, kdaj pozabi na lastne potrebe. Tako da tukaj imamo problem na tej ravni, ker pri čustvih in potrebah je tako, da je treba prvo sebe tudi zaznati. In če znaš zase lepo poskrbeti, boš tudi za druge znal. Ne? Tukaj se pa znajdi v neko skrajnost preveč na druge in za druge in potem premalo zase. A ne? Ampak splošno je to prijeten vpliv, ljudje so, tukaj je spet Luna-Venera kombinacija, so nekako zadovoljni, znajo uživati v lepih stvarih, v najpreprostejših, v, ne vem, sončevom zahodu, ki take malenkosti in je tukaj je nek, v osnovi neka pozitivna energija. Ne? Otroci so prikupni, prijetni, ja? Otroštvo tudi ponavadi ni težavno, razen v kakšnih težjih aspektih. No? Potem se te stvari lahko močno spremenijo. V glavnem Luna v tehnici govori o prijetnem začetku življenja. Ne? Nekdo te ima rad, nekomu si lep, nekomu si prikupen in tako naprej. Ne? No, vloga Luna v tehnici kaže mamo, ki spet ima bolj prijateljsko vlogo, kakor pa pravo materinsko vlogo, ponavadi je strežljiva do otrok, si vzame veliko časa za njihove predstave, jih spodboja pri ustvarjanju takmo in drugačnemu, zelo spodboja ta element otroka svojega in druženju in tako naprej.
vendar pogosto nima prave avtoritete, oziroma je tudi sama še malo otrok v odnosu s otrokom. Tako igrivo, preprosto, sproščeno, ampak na neki enakovredni ravni. A ne? Luna v škorpijonu je nekoliko zahtevnejša luna, zaradi tega, ker so avtomatično škorpijoni globok in že tako čustven, in luno potegne v globino čustev. Tukaj dobimo sliko Persefone, Demetrine hčerke, ki jo je Had potegnil v svoj podzemni svet. Vsekakor je potrebna neka preobrazba, da bi človek lahko potem naprej funkcioniral. V otroštvu se lahko soočimo že kmalu z neko izgubo, z neko trpkostjo, z nekim trpljenjem. Imamo silna, močna čustva, ki jih pa držimo v sebi, jih ne znamo pokazati, izraziti, spremeniti. Pri tej navezanosti, pa ne gre navezanost na mamo kot na začetku, a ne, pa potem navezanost v ljubezni, znamo iti resnično zelo globoko, ampak pri tem se nam aktivirajo vsi mehanizmi od ljubosumja do strahu, in vse možne manipulacije človek lahko uporabi, da bi osebo, ki mu je ljuba, ki mu je draga, ki jo želi ohraniti v svoji bližini, da bi jo ohranil. Ne? Tako da to je tako nekoliko bolj boleča kombinacija, seveda pa lahko prinese zelo veliko modrosti, globine, razumevanja drugih, psiholoških uvidov in tudi sočutja na neki ravni, ko samo je treba spustiti te mehanizme manipulacije, ne, ki so zelo močni v škorpijonu. No? In se naučiti transformirati svoje čustva. Če se človek nauči transformirati čustva, je to lahko vir neke, lahko postane podobno kot luna v raku, eno zelo, zelo odprto, sočutno, požrtvovalno bitje. Že tako deluje požrtvovalno, da ne bomo napak razumeli, ampak je vedno nek motiv odzadi, ki ni nujno, ki je lahko sebičen, ni nujno sočuten v pravem pomenu besede. Ne? Mati, požrtvovalna ženska, veliko naredi, ampak izgleda v času, ko je bil otrok mejhan, bila v eni krizi, nekaj se je mogla boriti, nekaj se je mogla truditi, ni bilo lahko, imela zelo intenzivna čustva, s katerimi se je srečala. Vsaj otrok jo je tako doživljal, ne, kot nekoga, ki se bori, ki se trudi, ki se matra, ne, ki ni najlažje, ki gre čez nek proces preobrazbe. S tem je lahko v nekaj zelo negativnih aspektih, lahko tudi groba do otroka. No? Tako v pozitivnejših aspektih pa samo se lahko igraš čustvi otroka, manipulira z njimi. Ne? Luna v znamenju strelca je povsem drugačna od te prejšnje. Govori o nekem globokem zaupanju v duši človeka, da bo vse dobro in da se bo dobro razvilo. In iz tega vendar tudi velika intuicija in tudi velika sreča. Ne? Ker človek tako pozitivno zre iz te svoje globine v življenje, dejansko potem pritegne tudi življenjske dogodke, ki so slični, ki so sorodni tem njegovim pogledu, ne? Te njegovi viziji življenja. Lahko je kdaj tudi naivnost, pa otročjost, pa razvajenost, pa preobilje v hrani in tako naprej, da se težko postavljamo meje, ker je luna v strelcu je obilje. Ne? Je obilje v otroštvu, če gledamo, je vsega dovolj, redko kdaj, da bi bil to problem. In je tukaj otrok, je center in je pomemben in ga ima rad in tako naprej. Mogoče edino starši mati je nakazano kot modra, kot pametna, ki ima neko znanje, ki neki znaki, neki ve, mogoče tudi malo raztresena, pa razpršena, ampak ne toliko zelo prizemljena in stabilna, ampak vedra, optimistična in modra. Problem ljudi z luno v strelcu je, da ne razumejo drugih ljudi, ki pa jim ni vse tako gladko in vse tako lahko. In ne razumejo, zakaj se ustvarjajo toliko enih problemov. Ne? Mogoče je tukaj treba le najdeti nek
neko globino v sebi in razumeti, da vsakdo doživlja svoje življenje s povsem drugega zornega kota in biti hvaležen za to, da si sposoben videti stvari pozitivno, ampak hkrati sprejeti dejstvo, da ljudje doživljajo to vsak na svoj način. Ne? Isti dogodek. Ne? Tako. Luna v Kozorogu, tukaj imamo spet izziv. Luna je v Kozorogu v izgonu. Eden od mojih učiteljev je rekel, da je isto, da bi dali luno v hladilnik, a ne? Čustvo v hladilnik, otroka v hladilnik. Kaj to pomeni? Da je tukaj, že pri soncu smo govorili, da je poudarjen nadzora. Ne? Že pri devici smo omenjali o tem, da gre, da čustva rabijo nek pretok, ne? Da so tekoča, da se gibajo. Ne da se jih kar zamrzniti, ne morejo kar nekaj obstati. Luna v Kozorogu ima to tendenco, da zamrzne čustva, da želi imeti popolni nadzor nad tem, kar čuti, doživlja in potem se nabira v tem nezavednem delu ogromno enih stvari. To je človek, ki lahko deluje tako v družinskem življenju, kjer je najbolj izražena luna zelo umirjeno in zelo praktično in naredi veliko za družino. Vendar nikomor ne pusti blizu, hkrati pa ne razume čustev drugih, ne? Ker nima stika z lastnimi čustvi, ker je tukaj osiromašen na nek način. Ne pusti, ne razume potem čustev drugih ljudi. Ne? In je to dolgo časa ponavadi kliče, če ne drugega telesne bolezni. Ker če je nekaj tako grozno potlačeno, na nek način mora priti do izraza. Ne? Ne glede, kaj to je, kakšna ta čustva so. V otroštvu pogosto kaže prehladno mamo občutek, da si sam, da si zelo sam. Ne? Občutek, da ne moreš izraziti tistega, kar je v tebi. Da, kot da imaš grlo ali usta zaprta, ne? Da ne more iti, ne? Se ne more izraziti. In občutek res tak samote. Mati je videna kot pridna in delavna, ampak ki ima samo eno oko na otroku in na otroku ni prav veliko pozornosti. Tako je doživeti otroka. Ne? Ali pa je celo ima mati težko v obdobje, ko je zaradi čist finančno-materialne pozicije mora veliko več delati in preprosto je in ni omogočeno, da bi se bolj posvetila otroku. Ne? Luna v znamenju vodnarja govori o en taki zanimiva kombinacija. Je, čeprav je luna topla in je vodnar hladen, je zanimiva kombinacija, ker je vodnar tisti, ki je usmerjen v povezovanje z ljudmi nasploha, ne, z vsemi ljudmi. In tukaj imamo neko kombinacijo, ko človek lahko vsakega drugega človeka doživlja kot sebi, je nazga in ima celo možnost, da vsak mu pride čustveno blizu. Ne govorimo mi o neki rakovi toplini, ne? Ampak dovolj, da sprejme tisto drugo bitje kot bitje. Ne? In dovolj, da se ustvari neka, vsaj na neki ravni, neka bližina s polnimi tujci. Ne? Tako da to je zanimivo. Čustveni odzivi so lahko ob negativnih aspektih hitri, prehitri, premočni, ker je tle uranovski vlada in je lahko malo več živčnosti, avtomatično, kakor je luna v znamenju vodnarja, so lahko prehitri, premočni, preživčni odzivi čustveni. In v zasebnem področju je lahko tudi občutiti starše, mislim, lahko ali deluje v vlogi starša kot hladen oziroma občuti svoje starše kot hladne. Ker gre za človek lažje vzpostavi racionalen odnos z drugim človekom kot nek čustveni in potem to prenaša tudi v te najbolj osebne, zasebne odnose. Mati je lahko zelo prijateljska do svojih otrok, zelo razumevajoča, vse se da pomen z njo, pogovoriti, no, z njo, vendar pa po drugi strani otrok lahko občuti, da manjka tiste pristne topline in pristne povezanosti, ki se prenaša skozi čustva. Otrok že v zelo zgodi pride v stik s knjigicami in zgodbicami in z besedo in z govorom in z njim se ukvarja na nek intelektualni ravni, ampak te cortkane male, te otroške mehkobe, tega je manj, ne? Tega je deležen manj.
Luna v znamenju rib daje eno veliko občutljivost. Ne? Človek je čustveno zelo občutljiv. Različne besede ga hitreje dotaknejo, ga hitreje prizadanejo, se ga hitreje ga ranijo. Ne? Velja tudi obratno, da je njegovo srce toliko večje in da čuti z drugimi na globi ravni, zazna na globi ravni, ker je v tem čustvenem smislu zelo odprt, ker so to dve čustvene energije. Ne? Tudi duhovno lahko hitreje napreduje, intuicija je tukaj 100% večja, ker zaznavamo druge drugače. Ne? Vendar pa na tem vsakodnevnem domačem dogajanju, če tako rečem, znotraj doma, kar se dogaja, je po eni strani veliko prenežno tudi v odnosu s svojimi otroci, svojo družino in hkrati obratno prehitro ranjeno ob najmanjšem sporu in tako naprej. Tako da tukaj se lahko ustvarjajo mehanizmi, ki niso zdravi. Vloga žrtve, slika sebe kot žrtve, lahko celo vodi do tega, da se potem so kakšne telesne bolezni, ker je vloga žrtve rata prijetna. Ne? Je vsekakor so nežnejša čustva, občutljivejša in je teže potem na tej zemlji funkcionirati. Ne? Ker si preprosto hitreje prizadet. Ne? Zdaj, če gledamo otroštvo, imamo dve varianti. Eno je, da je otrok zelo razvajen, da je zelo mehko vse, da se ga carta, da se pazi na vsako malenkost, da se mu ne bi kaj zgodilo. Mogoče celo pretirano zaščiten, tako glede vsega. Druga varianta je pa nek kaos doma, da je mama v tistem času ali pa je on tako doživel v nekem razsolu, da ni zbrana, da je v neki matra čustveno, da se ne more tako posvetiti otroku, da je bolj občutljiva, da je bolj čustvena in tako naprej v tistem času, kot čist prvih letih življenja otroka. In spet tukaj je nevarna za sumer med otrokom in mamo zabrisane in da se igramo neko pretirano navezanost nehote. Ljudem z luno v ribah svetujem, da se naučijo prepoznavati lastna čustva in ločevati, naredi distanco od čustev drugih. In potem se naučijo tudi to, da razumejo razliko med tem, kar se znotraj njih dogaja in tem, kar je zunaj njih, kar je v življenju, dogajanju. Ne? Če si še na kratko ogledamo julijski horoskop, po vsem tem, kjer smo končali z junijem in kjer bojo stvari nekako napeljane v neke vrste ekstreme, to se pravi, morali bi nekaj napraviti, kdo bo to napravil, na kak način, potem je treba pogledati horoskop julija že skozi sam 1. julij oziroma prvih nekaj dni v juliju, kajti situacija, ki je tu postavljena, je preprosto situacija konfrontacije. To je situacija trganja. To se pravi, če se bo slučajno zgodilo, s tem smo tudi, če se ne motim, končali prejšnjo oddajo, če se bo slučajno zgodilo, da naj bi s 1. julijem začele delovati določene zakonodaje, ki so se pripravljale dolgo časa, je tukaj Uran v tako zvanem fokusu te kvadrata, ki bo pa pomenil, zdaj je pa dost. In tukaj se bojo stvari začele dogajati. Sicer ne samo v našem slovenskem primeru, tudi sicer se bojo v globalnem ali skozi kakšne dogodke, skozi kakšne spremembe, skozi kakšno zakonodajo, skozi recimo neke nesreče, bo prišlo do tega, treba je napraviti, zdaj smo pa v resni nevarnosti. Zakaj v resni nevarnosti? Sonce in luna sta oba takrat, kajti 1. julija je mrk. Še eden, tretji v vrsti, kar pa pomeni, da in sonce in luna sta na isti točki. Sta na samem začetku raka, ki pomeni eksistenco, ki pomeni varnost in ker je to vse skupaj naproti Plutonu in proti Uranu, bomo rekli, da to ni varnost, ampak je nevarnost. To se pravi eksistenčno zelo, v zelo, zelo širokem nivoju. Če bi to bilo samo banke, pa trdnost bank, bi še rekli, ok, ni problema. Zna se zgoditi, da to ne bojo samo banke, ampak da bo to trdnost v kakšnem popolnoma drugačnem pomenu.
naprimer, ne vem, zemlja, karkoli, recimo. Potem od tega julija naprej se bojo seveda stvari začele premikati naprej in sicer v vidu Marsa, ki je tukaj izhod iz te težke kombinacije, Mars je v dvojčkih tukaj. Kar pomeni, da je to veliko po eni strani. Torej, če je izhod, pomeni, da se bo skozi Marsa ta zadeva dogajala oziroma poskušala izpeljati. Mars v dvojčkih je pa izzivanje. Ogromno govorjenja, kaj je potrebno, nekaj od tega tudi akcije, ampak vse na zelo, zelo neprijeten način. To pomeni, da jaz bi to rekel, da ta konfiguracija bo stvari prinesla na nek način v neko ekstremno stanje, neke konfrontacije in da se bo tukaj začelo dobesedno pogovarjati, kdo je kdo, kaj, v kateri smeri bi morali iti. To se pravi, da rešitev v bistvu tukaj je, vendar najprej so se morale stvari postaviti na glavo. Zato je julij po mojem že tisti čas, ko se bodo stvari začele nekako peljati v boljši smeri, torej vemo, kje je izhod in zdaj pa vrag je šalo odnesel, ko temu rečemo, pa idimo. Zato ga imam za konstruktivni mesec, katerega začetek bo pa zelo, zelo, zelo neprijeten. Če bi to pogledali v slovenskem nivoju, tisti isti, 1.6., tisti mrk se dogaja na zelo, zelo neprijetnem, zato sem tudi ta del začel na ta način, na neprijetni točki in sicer v slovenskem horoskopu natančno na polovici med Soncem in Merkurjem in istočasno v pravom kotu Saturnem, Saturnom, ki je ravno kar šele dobro krenil naprej v smeri nekega postavljanja novega ravnotežja in zato sem prepričan, da je 1. julij oziroma 1. teden julija na nek način pri nas prelomna točka. Moramo zdaj vedeti samo nekaj v delovanju sistema. Ko se sistem usmeri v neki smeri, kakršnikoli, je ogromno nekih podsistemov, ki se upirajo temu. Kajti naravni princip je, prvi in najmočnejši ali pa najpogostejši, najbolj normalni naravni princip je reakcija, ne akcija. Torej sistem se bori proti spremembi. Kar pomeni, ko bo sistem krenil v neki smeri, potem se bo vse pojavilo, mi pa ne bi tam šli, kar pomeni veliko nekega upora. In tudi, če bo sistem takrat nastavljen zelo dobro, recimo država, recimo zakonodaja, naprimer, da bojo takrat na nek način prisiljeni v neke boljše rešitve, boljše zakone in tako naprej, je že sam pedigre zadnjih 6 ali več mesecev tašen, da nihče več tega ne bo verjel. Kar pomeni, da tudi, če bo imel dobre rešitve, se bo vsi oprli, kajti vi, ki ste slabi, ste se sigurno slabo odločili, čeprav trdite, da ste se dobro. Seveda je možno tudi to, da te rešitve sploh ne bojo dobre, ne bojo samo dobre. Zato predvidevam, da julija in pa morda avgusta, ne toliko, ampak septembra, to bomo razdelali še kasneje, da bo takrat zelo, zelo, zelo vroče. Jaz osebno ne izključujem, še posebej, ker vemo, da se recimo Hrvati že v začetku leta 2011, njihova karta deluje nekoliko prej kot naša, kajti Hrvaška je bila osnovana nekaj ur v dnevu 15. junija 1991 prej kot Slovenija, kar pomeni, da se pri nas stvari dogajajo zamikom. In je čisto možno, da ta zamik bo prinesel k nam podobno dogajanje julija ali pa septembra. Avgusta naj ne bi bil recimo nek tak mesec, ampak dajmo vedeti, kam se bo stvar dogajala. In še, tisti mrk, ki bo tukaj prvega, torej eden je prvega, drugi je pa potem recimo na 9 stopin recimo raka, je vprašanje, ali je to nek dogodek, ki bo pripeljal do tega, da bojo ljudje nezadovoljni, ali pa bo to samo seme, ki bo rezultiralo, kar se v astrologiji zelo pogosto dogaja, v mesecu ali dveh ali treh. To, kar mi rečemo horoskop in kar se ponavadi bere v časopisih, je povezano predvsem s pozicijo Sonca v nekem znamenju. Ne? Včasih, zelo pogosto se zgodi, da je poleg Sonca še Luna in pa Merkur zraven in je s tem to znamenje res močno in kar se vam napoveduje, tudi zelo močno drži. Ne? Včasih pa se zgodi, da je v nekem znamenju samo Sonce, v tistem horoskopskem znamenju, samo Sonce, in so drugi planeti drugje in je tukaj kakšno drugo področje močnejše, v tem primeru taki horoskopi ne držijo tako močno. Zato se vam splača pogledati, katero znamenje je pri vas močnejše in prisluhniti tudi napovedi za tisto znamenje. Ne? In s tej začnemo z ovnom.
Že celo leto je nekoliko bolj naporno, vse čas vam govorim eno in isto, torej da so veliki izzivi pred vami. V tem času bo največ skrbi povezanih z družinskim, z družino, z otroci, z domom, z domačimi. In ker so vaše želje in ambicije velike in napetosti v vas močne, bo težko uskladiti poslovno in zasebno. Predlagam, da postavite poslovno za nekaj časa na drugo mesto in da in svoje želje in svoja hrepenenja in da dejansko date na prvo mesto družino in poskrbite zanjo. Še veliko časa bo za posel, stvari se obračajo in marsikaj se bo obrnilo. No, v tem družabnem, komunikativnem smislu vas bo Merkur podpiral, iz leva vam prinaša novo dinamiko, intelektualno moč in pa možnost za neke nove dogovore, pogovore, ki bojo spodbudni v tem mesecu, a ne? Tako za osebno kot poslovno področje. Bikom te velike spremembe, ki jih prinaša Mrk, na vas ne bojo tako močno vplivale. Tako se mi zdi, da je pametno izkoristiti pozitivne vplive predvsem na zasebne odnose, predvsem na odnose z ljubljeno osebo. Dajte si sami ustvariti malo romantike in izkoristiti Venerin pozitivni vpliv. V komunikaciji vas lahko sem pa tja misli prehitijo, rečete kaj, kar niste imeli namena. To niso tako veliki problemi, malo več pozornosti, malo bolj premišljeno pretehtati, preden se karkoli reče. A ne? Dvojčki, na splošno bo obdobje dokaj spodbudno, prek vašega znamenja potuje Mars, pomeni, da boste bolj dinamični, bolj energični, bolj odločni, kar vam bo še kako prišlo prav. Tudi Merkur vas spodbuja s sekstilom, kar pomeni, da tudi ta družabna komunikativna nota bo izražena. Nekoliko bolj previdni pa morate biti v finančnem pogledu, nikar se ne zaganjate, ne prehitevajte, spremembe se bodo zgodile, so pomembne, ampak ne na vrat na nos, pa prav zdaj, a ne? Torej, naprej imamo znamenje raka. Raki, spremembe, Mrk bo močno vplival na vas. Vse govori, da je resnično pomembno, da se ene stvari spremenijo, tako na zasebnem področju kot tudi poslovnem. Ampak mislim, da bo tokrat največ pritiska prav na čustveno področje, mogoče delno tudi na samozavest, ampak predvsem na ta čustveni element. Stvari pridejo in grejo, se spremenijo, ne obupavate. Ne? V odnosih, če vidite, da ne grejo stvari tako, kot si želite, se malo umaknite, pa si vzemite čas zase. Ne? Ni treba zdaj za vsako ceno izsiljevati bližino. Ne? Naprej v znamenje leva. Preko znamenja leva se sprehaja Merkur, kar pomeni, da bo prineslo levom veliko priložnosti za komunikacijo, za druženje, da se bodo lažje znali izražati, povedati, kar mislijo in tako naprej. Ne? Tako da ta element je spodbuden, dinamika energije bo pa tudi velik. Naprej gremo v znamenje device. Device je na splošno v enem bolj spodbudnem obdobju, širše gledano, tudi te spremembe bodo delovale prej pozitivno kot negativno na njo. Tako da devicam, kaj vam lahko rečem, izkoristite čas za ljubezen, za druženje, za povezovanje z ljudmi, ki so vam res blizu. Ker je pa pač Mars v kvadratnem, ne, ja, Mars v kvadratnem znamenju, uporabite to energijo za voljo, moč. Tehtnice so tudi v zahtevnejšem obdobju, Mrk bo še kako vplival na tehtnice, predvsem na poslovno področje, torej in na področje, kaj sem, kdo sem in kam grem. Tako lepo postopoma počasi prebavite poraze in pozitivno se usmeriti v prihodnost. Spremembe niso vedno samo slabe.
pomenijo konc nečesa, hkrati pa začetek nekaj novega. Gremo naprej na škorpione. Za škorpione je to v osnovi spodbudno obdobje, veliko priložnosti za harmonične odnose znotraj družine, domače, veliko priložnosti za strasti, ljubezni. Naprej. Strelec bo največ podpore deležen skozi Merkurja. Merkur bo iz leva delo spodbujal sončevo znamenje s pozitivno komunikacijo, druženjem in tako naprej. Na te bolj prijateljski ravni, ne toliko na osebni ravni, to čustveno zasebno bo nekoliko ne bo v prvem planu, ne bo toliko pomembno kot drugače. Znamenje Kozoroga, tudi Kozorog gre čez večje spremembe. Tukaj bo pa največja pozornost povezana na partnerski odnos, na odnose splošno. Tisti drugi bodo Kozorogo močno držali ogledalo in vsake toliko vam ne bo prijetno pogledati se v vana. Vzeti si čas, biti potrpežljiv in je često obdobje tako odprt, kot je sploh mogoče. Ne? In je samo obdobje. Pride in mine. Potem naprej imamo še znamenje vodnarja. Vodnar bo po eni strani spodbujen z Marsom, kar pomeni, da boste vodnarji dinamičnejši, bolj dinamični, bolj energični, imeli več energije, volje in moči za svoje projekte. Tako da to prinaša spodbudo. V intelektualnem pogledu pa bojo sem pa tja kakšni prepiri oziroma bolj prepirčki v smislu moje mnenje nasproti tvojem, pa to so take malenkosti. No in še ribe, za ribe je to prijetno obdobje, obdobje, ko lahko še bolj ustvarja, pride bolj v stik s tvojo ustvarjalnim elementom, za ljubezen je to prijeten čas, priložnosti kar nekaj in izkoristati treba. Ne? Sem vezan in predlagam, da sami kaj naredite na to temo. Ne? Drugače bo Venera šla čez raka in bo šlo mimo. Ne? To ne treba tukaj sam narediti.